Dogodek v Slovenskih Konjicah v petek, 15. junija, je simbolično pomenil začetek del pri izgradnji čistilne naprave v občini Slovenske Konjice v okviru drugega sklopa projekta Celovito urejanje porečja Dravinje, odvajanje in čiščenje odpadne vode v občinah Slovenske Konjice in Zreče, katerega namen je celovito urejena problematika odvajanja in čiščenja odpadne vode. Projekt je opredeljen v operativnem programu razvoja okoljske in prometne infrastrukture za obdobje 2007 do 2013. Sestavljen je iz dveh delov: izgradnja kanalizacije in čistilne naprave v občini Slovenske Konjice in izgradnja kanalizacije in čistilne naprave v občini Zreče. Celotna vrednost investicije je ocenjena na 17 milijonov evrov, od te vrednosti znaša prispevek evropskih sredstev 9 milijonov evrov, znesek sredstev državnega proračuna pa je 1,6 milijonov evrov. Občinskih sredstev bo 6,4 milijone evrov. Projekt obsega izgradnjo čistilne naprave za 14 500 populacijskih enot, v sklopu kanalizacije pa levi in desni obrežni kolektor, trije zadrževalni bazeni, kanala Bezina in Blato in en zbirni kanal. Za uspešno izvedenim projektom bo občina dobila najsodobnejše objekte, ki bodo v celoti ustrezali zahtevam Evropske direktive o čiščenju odpadne vode ter državnega operativnega programa odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode. Objekti bodo predani v uporabo v začetku leta 2015. Projekt bo prispeval k ohranitvi naravnih virov in ekosistemov, zaščiti rek in jezer, izboljšanju kakovosti podzemne vode kot vira pitne vode, izboljšanju življenjskih pogojev in zdravstvenega stanja prebivalcev in izboljšanju pogojev za gospodarski in turistični razvoj regije. Za uvodni pozdrav in besedo ob položitvi temeljnega kamna za čistilno napravo oziroma za uradni začetek, prosim gospoda Mirana Gorinčka, župana občine Slovenske Konjice. Cenjeni gospod minister za kmetijstvo in okolje, spoštovane gospe in gospodje, današnji dan, 15. junij leta 2012, si bomo Konjičani prav gotovo zapomnili. Prvič, zato, ker smo se ravno danes poslovili od našega častnega občana, gospoda Ivana Minatija, in pa po tistem drugem, bolj veselem dogodku, lahko bi temu rekel celo zgodovinskem, kajti uresničuje se nam več desetletna želja, da zgradimo centralno čistilno napravo za odpadne vode, da ne mečemo vsega več v to našo ljubko, majhno reko Dravinjo in njene pritoke. In konec koncev, da odpravimo to sramoto, kajti težko bi našli mesto velikosti Slovenskih Konjic v Republiki Sloveniji, ki nima svoje čistilne naprave. V današnjih časih, ko se štejemo, da smo v moderni Evropi. In vsekakor današnji trenutek štejem za veliko zmago vseh tistih, ki ste pripravljali projekte, jih pilili, usklajevali na različnih nivojih in prišli do te faze, da imamo pravnomočno gradbeno dovoljenje za gradnjo čistilne naprave in tudi prvo etapo cevovoda, kanalizacije v smeri proti Polenam, ki je kot sestavni del skoraj 10-kilometrskih novih cevovodov v naši občini. Mislim, da investicije ranga približno 9 milijonov in pol evrov v naših krajih že dolgo ali pa sploh nikoli nismo imeli. Vse to kaže na to, da smo se pričeli zavedati tega, da tako kot je naš pesnik rekel, da je pomembno, da so pomembne trave, vsak kamen, drevo in tudi naše vode. Ohranimo jih za naše kasnejše rodove in veselim se že dne, ko bodo izvajalci resnično tule zakopali in ko bomo pričeli uresničevati ta naš velik projekt, naš velik dolg do našega okolja. Vsem pa želim seveda prijetno počutje ob tem in da vsa dela, ki bodo tukaj potekajo, minejo brez zapletov, predvsem pa brez nesreč. Hvala županu za te besede. Eno nam je v veliko veselje tudi, da je danes z nami gospod Franc Bogovič, minister za kmetijstvo in okolje Republike Slovenije, ki ga v tem trenutku vabim k besedi.
Lep dober dan, spoštovane koničanke, koničani, spoštovani župan, svetnice, svetniki občinskega sveta, izvajalci, projektanti, nadzorniki, vsi tisti, ki ste zaslužni za to, da se bodo naši mladi lahko v bodoče sprehajali v lepem in čistem okolju. Vesel sem tega povabila, da lahko na današnji dan na slovesen način tudi položimo ta temeljni kamen, s katerim se začenja, kot je že župan omenil, velik projekt za Konjice, projekt, ki gre na nek način tudi v okvir okoljske politike, ki se odvija znotraj Republike Slovenije, ki je zaokrožena tudi v kohezijsko politiko Evrope in konec konca tudi drugi teden bom imel sam to priložnost, da v Rio spremljam prizadevanje celotne svetovne družbe, da sledi temu, kar je voditeljica lepo na začetku povedala, da se zavedamo, da so viri omejeni, da je na nek način tudi vpliv človeštva z rastjo števila prebivalcev, tudi z vse močnejšim vplivom na okolje takšen, da se treba bojazni, da ogrozimo ta naš modri planet, res treba zavedati. Vesel sem, da so moji kolegi iz Ministrstva za okolje in kmetijstvo in okolje v preteklih letih skupaj z vsemi vami uspeli pripeljati projekt do takšne faze, lahko polagamo temeljni kamen. Moj kolega, gospod Mozetič, mi je tudi prišepnil, da tudi tisto, kar nam je kar nekaj zadnjih tednov ali pa mesecev bdelo nad glavami kot problem, da smo uskladili tudi vse potrebne vire za podpis financijske pogodbe, da so vsi pogoji dani in da bo naslednji vladi tudi iz tiste proračunske rezerve, ki smo jo pripravili za projekte, tudi vse urejeno, da se bodo lahko dejansko dela pričela. Tudi sicer smo imeli danes eno srečanje z kolegi iz občin vseh slovenskih, smo jih povabili tu v Celje. Ena na osrednjih točk je bilo ravno poročilo, kje smo na področju kohezijske politike, kjer je še kar precej priložnosti, da jih izkoristimo. Hkrati smo vsi bili enotni, da moramo resnično narediti vse, da noben evro ne ostane v Bruslju iz tega naslova, da vekoliko na prometni infrastrukturi kakšna sredstva ostanejo, pripravimo dovolj sredstev programu, da jih ta sredstva porabimo v tej finančni perspektivi, predvsem pa, da stvorimo tudi to, da bomo leta 2014, ko bodo okoljski problemi še naprej, problemi skupne evropske politike, imeli dovolj projektov na zalogi, ready to go, kot pravijo, tako da ne bo potrebno čakati do zadnjega leta skoraj pred iztekom kohezijskega obdobja, da bi s projekti začeli, ampak da jih bomo tudi tekoče izpeljali. Če bo več takih občin, kot je vaša, kjer ste s to brigo in tudi vse ste napor vložili pravočasno, bo to zagotovo tudi ta sredstva izčrpana. Iskrene čestitke, župan, tebi, tvoji ekipi, našim sodelovcem, za to, da smo prišli danes do položitve tega kamna, projektantom, ki so pripravili do te mere projekt, da resnično se lahko z njim prične, vsem izvajalcem, nadzornikom, pa želim tudi veliko sreče in pa uspešno izpeljam projekt, ki bo v teh dveh, treh letih, ko bo tudi zaključen, resnično naredil to dolino reke Dravinje še lepšo in pa bolj čisto. Iskrene čestitke in lepo praznovanje v tednu, ko tudi občina Slovenske Konjice praznuje. Hvala.